Domen Makuc, iskrene čestitke. Postal si prvi milenijec, ki je zabil zadetek v Ligi prvakov. Zanima me, kakšni so občutki in ali si sploh vedel, ko je zadetek padel, da ti je dejansko uspelo nekaj, kar ni še nikoli. Ja, zelo sem vesel tega zadetka. Brez take ekipe je to nemogoče. Včeraj sem na Facebooku videl posnetek in se zdi, da sem jaz prvi. Ponosen sem na sebe in upam, da bo Branko dal še kako priložnost. Ja, priložnosti sicer ni bilo ne vem kako veliko, na tej tekmi to, da že prvi napad si uspel izkoristiti, nam lahko morda opišeš akcijo, kako ti je ostala, kaj v spominu? Ja, v planu je bila neka druga akcija, ampak prejeli so pressing, prišel sem v igro, recimo 2-2 na to 1-1, šel v finto in nekako prišel skozi. Zdaj pa odhajate v Pariz, zvezdniška ekipa, kaj lahko pričakujemo? Pričakujemo lahko našo borbo, veliko željo in novo dokazovanje celjske mlade ekipe. Najlepša hvala in veliko sreče v Parizu. Hvala.